Me gre počasi že prav na živce, ker nama pri Fordu skozi dajo same take avte, ki bi jih na koncu testa jaz naraj zaklenil v garažo in pač zginu. In tole za nama je novi Ranger Raptor, mi dva smo slišali že fulenih pohvala do vseh ostalih kolegov, novinarjev. In zdaj cajda tudi mi dva ta biser odkrijeva. V bistvu je dejansko čist prva proba tega avta za naju. Vsi so ful pohvalili motor, podvoz je zboljšano, notranjost je itak ful izboljšana, ampak zakaj bi zdaj sam govorila, pejmo si mi kar bliže pogledati ta avto. Jaz moram priznati, da se mi je že prejšnja generacija Rangerja in Raptorja nasploh zdela ogromna, sploh, ko si se usedel not za volan, kaj da voziš en malo manjši kamion. Ampak tale generacija zdaj je pa v vseh pogledih večja, bolj zmogljiva in jaz predlagam, da ga primaš kar najprej spredi predstav. V sprednjem delu najprej opazimo tole ogromno masko z napisom Ford, ki se v bistvu povezuje tudi v žaromete. Čist mimo grede, tile žarometi so led pa matrični, tak lep performance led napis. Res so balani, tudi tale svetlobni podpis je nekaj posebenega, ko ga zagledaš na cest. Meglenke so led, ima tudi sprednjo kamero, pa spod ima tale šusplata, mislim, da je debeline 2,3 mm, kar je, mislim, da je cel dvakrat več kot pri prejšnjemu Raptorju. In variante, je fajn, če imaš taka plata pri takmu avtu. Pa priznam, da meni so všeč tudi taki dodatki, ki ga naredijo še lih malo bolj športnega, tudi če so tile umetni, narediti ta prav pridihane, pa tudi tale hauba, ne, ima take zboklince in zgleda tak res ta prav mišičnjak, pa tudi tile boki, ki ga vidiš na cesti, je jasno, da je tule pač Raptor, da je nekaj posebnega. Zdaj, ko se skriva pa tukaj spodaj, pa lih malo kasnej. Zdaj, tale zunanja barva je v bistvu bolj menošič, ki je taka neupadljiva, ampak ok, vse priznam, ker je to Raptor, bi mu pasala tudi kakšna ona oranžna ali pa črna ali pa modra. Tako, da malo bolj izstopa, ampak tudi takle zgleda čist fajn, pa ga bo mogoče kakšen manj opazil z očmi, ga bojo pa toliko prej z ušesi. Zdaj, prva stvar, ki jo vidimo na stranskem profilu, je siguran ta ogromna stopnica v črni barvi, tam zadaj ima tudi napis Raptor. In verjemte mi, pri toliko visokem avtu zelo prav pride, sploh če si nočete hlač omazati takoj, ko grete noter. Potem imamo tudi seveda črna offroad platišča in pa gume, ki so tudi namenjene za premagovanje raznih takih spolskih terenov. Je pa res, da je njihova šibka točka spet dež na asfaltu. Tudi tukaj najdemo take zračnike oziroma podobne, kot so bile zgoraj na haubi. Ima tudi tele črne obrobe, ki pač še malo bolj poširajo, pa v bistvu so fajn tudi zaradi tega, ker pač tele gume, kar konkretno mečejo, ki šimpisk ali pa kamne ven, so široke, all terrain, 17 palčne platišče, pa že serijsko dobiš take zavesce. Jaz priznam, če bi imel tak avto, bi jih v bistvu dodelal oziroma dal malo večje, ker tukaj kar vidiš, kakšen kamenč, ki leti ali pa pesk in tega je pri takih gumah, pri takem avtu, malo več kot pri navadnih. Zdaj pa še zadnji del, zaradi katerega se ta avto sploh imenuje poltovornjak oziroma pick-up. Prva stvar so tele nove LED luči s ful temnim ohišjem, men so res všeč in zelo dobro izstopajo tudi na tej barvi. Tukaj se najde tudi senzor za mrtvi kot, ki vam potem javlja na stranskem ogledalu. Novi so tudi tele nosilci, na katere lahko v bistvu pa montirate te prečke za kakšna kolesa ali pa take stvari. Pa seveda tudi tukaj zadaj imamo en tak orang masiven zaden odbijač, pa seveda tudi kljuka, ki mislim, da je serijska, pa po novem pri tem motorju tudi seveda dve izpušnje cevi, ki proizvajate res zanimiv zvok, noter je tudi loputa, bo pa malo bolj pokazala. Tale vrata se takole lepo odprejo in mene zdržijo, tako da to je fajn. Tlele zadaj najdemo pa zdaj tudi tipko, s katero se tale rolo elektronsko odpre. Evo, tukaj se nahaja tale gumb, tlele zraven imamo pol, mislim, da je to 12 voltna, ne popravite me, če se motim, ta pa po moje angliška ali pa ameriška, nekaj tazga. Tukaj pa na drugi strani imamo pa tudi dve LED lučki, ki vam osvetlita tale zadnj prostor, tako da v bistvu z lahkoto tudi pol dostopate do raznih stvari, tudi če je tema. In s tem gumbom pol lepo zaprete tole nazaj. Imate tudi ogromno enih priveznih točk, tako da tovor res lahko pritrdite. In pa tole je seveda tudi vodoodporno, pri stran so speljani kanali, tako da voda oteka na dno. In to je to. Noter v meniju lahko vklopite tudi štirconsko osvetlitev, se pravi za spredaj, zadaj in na obeh stranih. Spredaj svetijo sprednje luči, zadaj zadnje in tukaj pod ogledali so tudi ene take majhne ledice. Kar zanimiv dodatek sploh za kakšna opravila zunaj ali pa ne vem, če se ostavite na kakšni zadevi, si lahko takole malo pomagate. Zdaj pa Primož, jaz mislim, da vsi že vidijo, tlele ni kakšna navadna zadeva noter, tako da prid malo pokazati. Ok, zdaj se pa počas bližamo tistim točkam, zaradi kjer ga tale Raptor izstopa oziroma ga naredi je bolj ekstra od ostalih Rangerjev.
Prva izmed njih je v bistvu vzmetenje, ki je še izboljšeno napram prejšnjemu Raptorju, Foxovo vzmetenje, ki je elektronsko nastavljivo, ima tri možne nastavitve, ki jih pač upravljaš noter v kabin, ima normal, sport pa bah. In glede na ti vozne profile se pač tudi vzmetenje prilagodi, trdota, mehkoba in je pač res nekaj, kar pač moraš enostavno doživeti, probati. In tudi, če primerjamo v bistvu navadnega pick-upa, se pile čist drugače. K njegovi boljši zmogljivosti pa pripomore tudi njegova oddaljenost od tal, ta je zdaj kar 30 cm. Tako da v bistvu lahko sluši tudi kaj na klopca. Ogromno ene stvari je pa zapoveja tudi v notranjosti. Zdaj, tista rdeča nit je mal povzeta iz prejšnjega Raptorja, se pravi. Usnje, alkantara, taki rdeče-oranžni dodatki po sedežih, po zračnikih in vse ostalo. Ampak je pa zadeva tako konkretno posodobljena, da jaz ne bi mogel biti bolj vesel, jaz sem zaljubljen v to notranjost. Prva stvar, vsi veste, jaz obožujem ogromne zaslone in tale pokončen tukaj sync sistemom je res čudovit. Ful odziven, ogromno enih informacij, gor imate milijon enih dodatkov, tudi za tak offroading, pa za prikolico, tukaj vam celo kaže, kam se sprede ali pa zadej pelejo kolesa, če greste offroadat, tudi če prijete na kakšen tak previz, da pa če enostavno ne vidite več naprej čez haubo, vam bo ta kamera ful pomagala tukaj, pa seveda pol od tistih osnovnih stvari, Apple CarPlay, Android Auto, oboje brezžično, klima je tudi tukaj na spodnem delu, ful mi je všeč, da so pač določene stvari ostale še vedno fizične, se pravi s tipkami, z vrtljivimi gumbi in tako naprej. Potem ozvočenje je tudi ful dobro, Bang & Olufsen, tako da pač vse špila tako, kam more. Tukaj imate spodi tudi upravljene zimskega paketa, se pravi ogrevani sedeži in volan, spoh fajn pride, ker se grete po zim malo po snegu voziti s takim avtom. Potem tukaj vam kaže tudi, ne vem, naklon vozila, obremenitev koles, če imate kakšen diferencial zaklenen, pač ni da ni, tukaj bi lahko razlagal ful dolg, tako da si predlagam, da si pogledate na YouTube še kakšen video, ki to malo bolj v podrobnosti pokaže, ker če ne smo lahko tukaj cel dan. Spodaj imamo tudi prostor, kjer se brezžično polne en telefon, pa potem še eno odlagališče za še en telefon ali pa denarnico, dva cup holderja, potem tole ročico za avtomatski menjalnik, meni je ful všeč, ker je zdaj malo manjša, tako da jih prav paše tukaj sem, da vam roka počiva gor. Tukaj imamo elektronsko ročno zavoro, za vklop parkirnih senzorjev, za izklop stabilnosti start-stopa, pa imamo pa tukaj še en lušten kolešček, ta je tudi na novo narejen, s pritiskom zbirate način pogona, se pravi 4H, 4L, 4A, 4A je v bistvu tak avtomatsko delovanje, se pravi, da avto sam po potrebi vklapla še spreden pogon, pa 2H je pa samo zaden pogon, tako da takrat, ko so pogoji optimalni za na avtocesto, se lahko voste sam tako, pa tudi kakšen deci ali pa kakšen liter prišparate na porabi. Volan tukaj na vrh, tako kot se za vsakega Ford Performance podob, ima tale marker na vrhu, pa seveda tudi šivi so v kontrastnih barvah, pa napis Raptor. Nove so tudi tele kontrole, zdaj tukaj, tako kot je že Primož zunaj omenil. Tukaj imamo za nastavitve vseh posameznih komponent. Tukaj upravljamo volan, tukaj upravljamo vzmetenje in tukaj izpuh. In pri izpuhu imamo, se pravi, gremo na začetek Quiet, ta je za sosede, Normal, Sport, ta je že malo bolj odprt, pa imamo pa še Baha, ta je pa najbolj odprt in ko ga izberete, vam tudi napiše, da v bistvu nekako ni homologiran za na cesto, ampak samo takrat, ko se voste po raznih brezpotih, ko offroadate, tako da ta pa res že kar nekaj da od sebe in meni je ful všeč. Pa imamo pa še tlele eno ikonco R, ta je pa v bistvu kakor nastavitve, ko si jih shranite vse in potem on to v bistvu uporabi za čez celo avto, se pravi vse možne te nastavitve, ki jih lahko nastavljate. Potem nova stvar so seveda tudi digitalni merilniki, meni je ful všeč, ko so uporabili te ta prave od Ford Performance, da imate gor temperaturo vode, temperaturo olja, menjalnika, koliko je goriva. Na levi strani kažejo, kjer je prestaviste, pa obrate na desni, pa pol seveda še hitrost. Pa tudi všeč mi je, da in analogno in digitalno prikazuje. Nasploh pa imate tle pač ogromno enih informacij, tako da praktično vse lahko upravljate tudi prek volana od teh asistenčnih sistemov. Zdaj tle spet na voljo imate vse pri tem avtu in praktično vse je tudi že serijsko. Radarski tempomat, lane assist, blind spot assist, kaj še, ne vem, nadzor sprednjega prometa, kamera, da nadzira pešce, kolesarje, take stvari. 360 pogled za parkiranje in tudi za pač offroadanje, tako da lahko ste res dobro seznanjeni s svojo okolico.
Pa seveda tudi tukaj imamo en fajn zvočnik, kot sem že prej omenil, ta Bang & Olufsen je res fajn. Pa ogromno je tudi enih odlagalnih površin, že tukaj lahko v bistvu, kaj je tudi taka nedrseča površina, lahko spravite pa seveda tudi tale predal. Je pa res, da so tele predali pri sovozniku ratali izredno mejhni, tako da prav veliko tja ne morete pospraviti, je pa zato pa Ranger je tudi tale sredinski naslon res en velik greben. Všeč so mi pa tudi kluke, ki so zdaj malo drugače dizajnirane in ni tista klasična za potegant, ampak je v bistvu samo tako stisnete skupaj in se vrata odprejo. Zdaj, za tako ceno seveda pričakujete, da so tudi materiali v notranjosti vsaj malo boljši, kot pri kakšnih navadnih in temu je pri Rangerju tudi tako usnje, ful prijetno na tip, pa lih kar sem opazil tudi tle na armaturki, je tale spreden del oblečen v bistvu tako neko alkantaro, ki nima ful velik vlaken, ampak v glavnem ful lepo na tip. Pa pa tale kluka tudi fajn prav pride na obeh stranih, če se pobirate ven ali pa hodite noter, ker roko na srce pri takem odmiku od tal, pa če so te stopničke umazane, kar hiter so, res prav pridejo, da se pač lepo elegantno poberete ven. Zdaj pa, tele gor, imamo še dve LED lučki, SOS gumb, to danes ni dan, ko bomo probali, kaj to naredi, ampak tukaj imamo pa še zasončna očala in pa šest takih gumbov, ki so v bistvu predpripravljeni, da lahko razno razne predelave in dodatke, recimo kakšne LED bare ali pa take stvari v bistvu povežete na to, tako da zelo prav pride, ker je vse skup lepo povezan že tukaj in pol praktično samo še vse skupaj povežete in zmontirate. Pa škoda sem še jaz to opazil. Pokaž. Tole. Pač, ni dober za sovoznika. Ni dober cup holder, pa še po velikosti se prilagaja. Pa še prilagaja se. No, pa še tile zračenki, če vidite tale vzorc. Kaj spredna maska, a ste opazili tu? No, pa lihko sem hotel povedati, če za tale del tukaj spodi, da s tole tipko lahko tudi rolo odpirate iz kabine, so ugotovila, da je tudi na tej strani še en cup holder, tako da pišu ka. Zdaj jih pa nekaj kar imaš tukaj, tako da si lahko en kup enih flašk spravaš noter. Pravim, ja, evo, tukaj imamo pa pol tudi za luči avtomatske, seveda pa tudi za osvetljenost armaturne plošče. Na zadnjem delu mi je pa ful všeč, kako so v bistvu malo umetno dodali prostora za kolena, tako da so tele sedeže v bistvu malo pobrali, bom rekel. Imamo tudi tukaj potem dva USB-ja, en USB-C pa en USB-A, pa še 230 voltno vtičnico, pa tudi všeč mi je, da so tudi zadnji sedeži čisto v istem stilu, kot kar sprednji, tako da je celoten avto res lepo pošmekan. Zdaj pa caj detalje Marcina ožhema, gremo skozi en tak manjši poligon, pretiravala sicer ne bova, ker pač ni najen avto, no pa znava ali jih tukaj, da bi bila pač suverena. Všič mi je tale grafika, res mi je všič, ki se prikaže. In caj, da našteljima tele vozne profile, izberjamo prestavno razmerje oziroma pohon in gremo. Dobro, pa če gremo najprej sem malo čez tele vozne profile, da vidimo, kakšni so pa kakšna grafika. Imamo začetnega normal, pol imamo sport, sliperi, hodolo je še dož pada. Pol nasleden je mud ruts, se pravi v bistvu blato pa korenine oziroma kolovozi. Ok. Naslednji je pesk. Tega imamo pri nas lih malo premalo, da bi se igralo oziroma tiste peščene sipine tu nam manjka. Baha. Pa še rock crawl. Ta je pa on, ki se v bistvu uspenješ po kakšnih kamnih. Pa mi doba od dan zbrala Baha, ki se mi zdi, da je tak bel... Dobar, lih dirkal ne bama priznam, ampak se mi zdi, da je lih malo ublaži vzmetenje oziroma da lih malo bel se tole zible. Preveril bom lih, izpuh je tudi baha, ker tole res lepo zapoje, kadar ga stisneš. Haj, ok. Pa priznam, da če tale avto ne bi jemo takih kamer, mislim, da bi kar tenko piskali vsi, ki bi ga vozil, ki bi bili vsi na šip stran in pa bi odpeval vrata, se premikal, a je že blizu on, ali ni, pač ne bi bilo jih tukaj prijetno. Ima tudi ful veliko ogledala, malo me spomnim na tiste, ki jih imajo kakšni dostavniki, kombi. Tam sem bel navajen iz tistih, ona se sicer ima bel pokončna, tam pa v bistvu bel položna oziroma ležeča. Zdaj, kaj se skriva pod pokrovom tega Ranger Raptorja? Ima v bistvu 3-literski biturbo bencinski V6 motor, ki zmore 292 konjskih moči in ja, Amerika je prišla v Evropa. Že pri prejšnjemu Ranger Raptorju smo se vsi želeli, da bi ja jemu bencinski motor, da bi rohnelo, ker pač prejšnji bil sam dizel, tale je pa zdaj bencinar in Ford, hvala za to,
ker tu je nekaj posebnega, kar tu doživiš. Je pa tak, še zmeri ga lahko dobite tudi dizla, kaj je pa sicer 2-litrski dizelski motor, ima pa lih tak 10-stopenski avtomatski menjalnik, tako kot tale. Dobar, zdaj smo ga dali še v nizko prestavno razmerje, da malo sprobamo tudi tole sodelovanje z 10-stopenskim avtomatskim menjalnikom, ker v bistvu ti omogoča, da ti varno in počas plizaš čez kakšne take bolj zapletene terenske okoliščine. Ima tudi zapora sprednjega in zadnjega diferenciala, tako da ima res je poskrbljeno, da je tista prav teren, da ima ta prave sposobnosti. Pa, kot je v bistvu nekako logično, ima tudi v bistvu vsa oprema Raptor. Jaz kar sem lijal, sta možne, sem še 4 neke dodatne opcije, ki jih lahko dobiš, se pravi ena je tale ohrevalni kabine ali Webasto, pol imaš v bistvu ta asistent za prikolce, da ti pač kaže črte linije prikolce, ki ti obrneš volan, kam gri. In pri temu pomočniku ti tudi v bistvu preveri delovanje luči, se pravi, kadar daš tista opcija, ki vklopiš, da ti preveri, griš ti ven in pol ti on v bistvu prižiha zavorna luč, miha, se pač tu dobro, ne narabiš v bistvu še ene osebe, ki bi mogla biti s tabo v avtu. Pol imamo pa še v bistvu baro, taj doplačljiva, pa v bistvu Raptor polepitev. To pa mislim, da je tu, ker pač Raptor je že v osnov tukaj dobro opremljen. Ok, zdaj imamo tukaj spodje lih tako malo peščin, kamnit teren, malo vode, pa lih en mehen kupček, da jaz mislim, da bo tole mači kašel za tega Raptorja. Pač to tukaj lepo vri, ono suvereno se počutiš. Tudi nagiba se to, kot se more. Da bi se z ladico pelala. Jema, res. Oh. To je bilo preveč simpel za Raptorje, se mi zdi. Ampak, kot so že rekla, pač mi dva se ne bova nekaj izživljala. Malo bova sprobala, kakšne so ti terenske osnovne zmogljivosti. Malo čez luže, tak da ima pa šprica. Tak da se imamo fajn. Pač jaz verjamem, da je odzunje tipa snit, ki ne zli, da je nič pasivna, a ne? Ki se premika, ki pač ni takih premikov, kot jih ti čutiš tukaj notri v kabin, ki ti jih avto daje. Ampak že tu je dost dober pokazatelj, da v bistvu narabiš lih veliko ali pa narabiš neke velike hitrosti, da se ti zabavaš in imaš fajn. In v bistvu par kvadratnih metrov igrišče rabiš za tale avto, da imaš v bistvu čist taka normalna vožnja oziroma da malo testiraš, in res uživaš in si zapolniš ta test, ta izkušnja z Raptorjem, ki je pač res nekaj pasivnega, ki vsi ostali pick-upi pač res nisa taki, žal, oziroma, ali pa še dobro, da nisa. Ustavimo pa, da malo zberemo ti misli. Jaz se spomnim, da je bila predstavitev tega modela v Sloveniji za novinarje, je Ford pripravil en tak ful zanimiv poligon, kjer se lahko tudi skakal s tem avtom. Ja, dejansko gre fajno luft, občutki, ki ga peleš po takmu terenu, recimo kakšen kamnolom, makadam, skalnatu ali pa pač karkoli tega, kar ni za navadne avte, je res nekaj posebenega. Ful se ti prilagaja, pač ful se ti biriku ziba, podvozi oziroma vzmetenje in pogon ve kva dela, tak da mu lahko zaupaš. Mislim, da bi se dal tudi nekaj takega navaditi, ne? Je pa res, da bi rabil več kot par dni cajta, da lih malo sojiš. Ga moraš imeti na daljše časovno obdobje, da se pač poveže ta tipa mašina. Pa da nam ste rekli, da so ga testirali sem na poligonu oziroma na makadamu, so šli tudi na asfaltne ceste, na takih cestah bo pač po moje večina lastnikov tega avto ga tudi vozilo.
Le redko kdaj se bo najbrž do zapadil čez kakšen makadam ali pa gozdna cesta. In moram priznati, da tudi na asfaltu se zelo dobro obnese, zelo boljš kot prejšnji, tu se res pa zna. In recimo tudi tale upor oziroma zračni upor pa hrup na avtocest, ga ni tukaj, je pač kabina res dobro izolirana, gume so še malenkostno boljš. Samo zmaten je res dobro oprav svoja naloga, je pa tak, te gume so pač ti terenske, ne si pravi terena, ne se lih mabel grube in ne morate pričakovati, da bojemo v bistvu isti oprijem kot tiste cestne ali pa športne, kot jih imamo na navadnih osebnih avtih. In se moraš tudi na to lih malo navaditi pa vziti v zakup, kaj pa enkrat tu osvojiš, pa tudi s tem nimaš nobenega problema. Sploh ne vem, zakaj snemava zaključek tega videa, ki sem itak že na začetku povedal. To je spet eden unih avtov, ki bi jih jaz imel doma. Kaj pa ti? Ja, tudi jaz sem problem, je tale velikost avta. Kam ga zbašiš? To pa še v mojo garažo, ne, če bi šel, ali pa vsaj pred ga sigurno ne bi mogel not, pa tudi zato, ki bi mi hitro toke zamašil. V glavnem, Ford, kaj ne vam rečem, ne neha delati takih avtov. Pripeljte še več Amerike v Evropo, ker to je fajn. Sej dobro, zdaj kakšen V8 pri takem so že pobožne želje, ampak smo reči, da je že to vrh glave in jaz mislim, da se res oba zabavala. Ja, pa tak, če primiraš, ne, recimo Focus ST je pusto podobne občutke, čeprav je čist drugačen avto, ne? Ja, lahko rečeva, da je to v bistvu en Porsche GT3 med pick-upi. Pač tako je zasnovan, tako je narejen, noben ga ne rab, ampak vsi ga hočemo imeti. Se vidimo v naslednjem.